Lep pozdrav vsem skupaj. Bomo kar začeli. Najprej bi se lepo zahvalil našim gostiteljom, knjigarni Zil in pa Sazor Potakimo. In pa seveda tudi založbi Sofija, ki je pokrovitelj tega dogodka. Z nekatere prevode nedavnega v bistvu smo se tukaj tudi dobili. In je to tudi naše izhodišče razprave. Govor je seveda o knjigi Michaela Lebovica Socialistična alternativa. To je tale knjiga, ki si jo lahko danes tudi po znižani promocijski ceni zagotovite, tako da je to lepa priložnost, da se dokopljete do lastništva te knjige. Z nami so nocoj, če začnem kar od skrajne desne proti skrajne levi, Primož Kraševec, raziskovalec, predavatelj na fakulteti za družbene vede, aktivist, potem Simon Teko, publicist, poznavalec Južne Amerike, v zadnjem času pa se veliko ukvarja tudi s sledenjem razvoju španske stranke Podemos. Potem imamo z nami Roka Kobeja, člana Inštituta za delovske študije, ki je tudi v bistvu soorganizator tega dogodka, kar sem na začetku pozval omeniti, in pa člana Inicijative za demokratični socializem. V podobnih dveh funkcijah pa je z nami tudi Boštjan Remec. Moje ime pa je Lekovska. Mogoče bi za začetek nek čist grob uvod naredil s kakšnim avtorjem, v bistvu danes sploh opravka, da ne bomo potem kasneje preveč časa izgubljali oziroma, da imamo neko osnovo, na kateri lahko začnemo graditi. Zdaj, Michael Lebovic, predvidevam, da večini izmed vas ni popolnoma nepoznano ime. Človeka smo v bistvu pred dvemi leti tudi gostili, Inštitut za delovske študije v okviru prvomajske šole, ki se je ukvarjala s prvotno akumulacijo. In poleg tega prevoda, ki si ga danes tako zagotovite, je v bistvu tudi njegovo takratno predavanje dostopno v zborniku, ki je šel pod imenom prvotna akumulacija. Ta zbornik je še zmeraj prosto dostopen in v fizični in v digitalni obliki. Če bi jo kdo želel imeti, je to še vedno mogoče dobiti. Michael Lebovic je zaslužni profesor na univerzi Simon Fraser v Kanadi. Najbolj poznan pa mislim, da je v bistvu po petih knjigah. Tri so v bistvu neka zaključena celota oziroma trilogija, katere srednji del je v bistvu socialistična alternativa. Prvi je Build It Now, Socialism for the 21st Century. Tretji pred tremi leti je šel pa je Contradictions of Real Socialism, The Conductor and the Conducted. Potem je tudi avtor v bistvu dveh bolj poglobljenih teoretskih del, Beyond Capital, Marx Political Economy of the Working Class in pa Following Marx, Method, Critique and Crisis. V bistvu in v teh dveh bolj teoretskih delih in pa tudi v trilogiji, o delu, o katere bomo tudi nocoj govorili, se zdi, da Lebovica najbolj žene vprašanje, kako misliti in kako udejanjiti socializem. Kako nadaljevati to misel, to teoretsko prakso, kjer je v bistvu Marx svoj opus zaključil in kako v bistvu skozi neko praktično politično delovanje iti tudi onkraj tistih omejitev, napak, zdrsov, real socializma. V tem smislu je v bistvu Michael Lebovic tako kritik tega bolj državnega socializma, ki ga ponavadi povezujemo predvsem z Sovjetsko zvezo, kot tudi jugoslovanskega samoupravnega socializma, ki ga je tudi sam imel priložnost na lastne oči izkusiti, pa tudi v sodobnem času še vedno ostaja aktivan in vpet v sodobne poskuse uvajanja naprednih politik, socialističnih politik, skupaj z svojo partnerko Marto Haneker, ki je tudi pač aktivistka,
je pogosto na Kubi ali pa v Venezueli, tako da ostaja v stiku z vsem, kar se trenutno to dogaja na tem področju. Mogoče en zelo tak pomemben koncept, ki ga v tej knjigi zasledimo, pa ga mogoče zdaj še omemo, preden predam besedo sogovorcem, je socialistični trikotnik. To je koncept, kateremu je dobršen del te knjige posvečen. In socialistični trikotnik je v bistvu neka taka konceptualizacija, kako bi presegel in po eni strani kapitalistično družbo in po drugi strani tiste omejitve, ki so jih do zdaj imeli realno obstoječi socializm. V osnovi gre v bistvu za trikotnik, ki vključuje na eni strani družbeno lastništvo proizvodnih sredstev, se pravi, da za razliko od kapitalizma to lastništvo ni privatno ali pa državno, kot v primeru določenih socializmov, se pravi, kaj točno pomeni družbeno lastništvo proizvodnih sredstev, bomo skozi debato poskušali jasno orisati. Bistveno je v tem trikotniku potem tudi drugi del, da je sama proizvodna družbeno organizirana. Se pravi, ne gre samo za to, da je v rokah proizvajalcev lastništvo, ampak so tudi oni pač aktivni agenti, so tisti, ki sami organizirajo proizvodnjo. Se pravi, gre tukaj in po neki formalni in vsebinski plati za nadzor in izvajanje nad samim proizvodnim procesom. Kar je pa potem še bistveno, je pa potem tretja točka, da pa v bistvu sam namen te proizvodne je pa za razliko od kapitalizma, kjer je pač eno in osnovno gonilo proizvajanje presežne vrednosti, na koncu dneva torej profitov, je tukaj osnoven motiv proizvodnje zadovoljevanje družbenih potreb. O tem, kakšne so te družbene potrebe, pa bomo tudi po nadaljevanju kaj več povedali. Tako da jaz bi začel s tem, da besedo predam Primožu Krašovcu, ki bi mogoče za začetek malce osvetlil situacijo glede kapitalističnega sistema kot takega, ki kot neka organska totaliteta vsem, ki ga izkušamo, hote ali ne hote, vsakodnevno reproduciramo, proti stopa v obliki fetišiziranih političnih forum, ki se kažejo kot večne, kot naravne, samoumevne, kar pa seveda zelo negativno vpliva in na teoretski razvoj, na politično imaginacijo, ker se pač pojavlja vprašanje, kje ima tukaj vlogo kritična teorija, kako to presegati, in pa seveda tudi na praktično politično delovanje, tako da mislim, da hvala za vabilo in za besedo. Zdaj mogoče niti niso, ali pa saj na začetku niti niso toliko odločilne politične forme, ampak oziroma saj recimo tudi Kolebovic piše recimo o tem bolj političnem delu knjige, recimo ko prejde od opisovanja te osnovne skice socialističnega trikotnika bolj k dejavni poti njegovega uresničevanja. Recimo piše o dveh velikih bitkah, ali pa največ piše o dveh velikih bitkah, bitki idej ali pa boju idej in pa bitki demokracije. Se pravi, po eni strani je recimo spopadu različnih pogledov na sveta pa razvijanju politične imaginacije potrebne za celostno družbeno politično alternativo in pa drugi strani recimo konkretnim praktično političnim korakom za njeno uresničevanje. Zdaj, če se verjetno se bomo k drugemu še vračal v naslednjih vprašanjih, oziroma v nadaljevanju razprave, recimo, kar se tiče bitke idej, Lebovic sicer omeni nekaj, kar imenuje mistifikacija kapitala, recimo sam proces, ki je sicer del širšega, recimo, ideološkega procesa, ampak recimo delček, o katerem več piše, Lebovic je, da se združena produktivna sila dela kaže delavcem v njihovi vsakdanji praksi, v njihovi vsakdanji izkušnji kot produktivna sila kapitala. Se pravi, tukaj izvira tudi ta značilen občutek nemoči, ki ga imamo kot udeleženci kapitalističnih družb, kaj kot posamezniki lahko sploh naredimo. Recimo, same te fetišizirane slike, ki jo, ali pa
podobe, ki jo kapital kaže v sam sebi, recimo temu ustrezen je tudi občutek naše nemoči kot posameznikov. Imamo občutek, da recimo s svojimi veščinami, s svojimi intelekti in s svojimi interesi ne moramo kaj dosti drugega sploh narediti, da pač prodamo svoje delovno silo kapitalu, pač naredimo in seveda se tukaj ne gre samo za samo za ideološke predstave, seveda gre tudi za popolnoma materialno eksistenčno, tisto, kar Marx imenuje eksistenčno prisilo k mestnemu delu. Ne gre za to, da bi imeli kaj napačne predstave, ki bi nas silile v mestno delo, ampak preprosto to, da potrebujemo za svoje preživetje denar in da je eden od načinov, pa večini človeštva edini dostopen način to, da prodaje svojo delovno silo. Spet predstavlja čisto materialno magnetno silo, recimo, ki nas vleče v kapitalistične družbene odnose. Zdaj, recimo, če se za začetek pri tem vprašanju potem posvetim bitki idej, Lebovic sicer omeni to kombinacijo, oziroma se veliko ukvarja s to kombinacijo po eni strani mistifikacije kapitala, po drugi čisto materialne, eksistenčne prisile, ki večino človeštva potiska v kapitalistična družbena razmerja. Ampak mislim, da mogoče vse malo, nekoliko premalo pozornosti posveti še ostalim, recimo ostalim oblikam fetišizma, kot te objektivnega videza ali pa objektivne podobe, ki jo kapitalistična ekonomija kot celota postavlja samo sebi. Zdaj tudi, če spustimo vse recimo bolj teoretske ali pa akademske detalje, recimo, če bo zanimanje, se k njim lahko kasneje v razpravi še vrnemo, ampak končni rezultat je, da kapitalistični svet, pa saj kapitalistični del sveta, kapitalistična ekonomija, zgleda kot razmerje med delovnimi in nedelovnimi ljudmi. Se pravi, da se skrije samo osnovno razredno razmerje, recimo med kapitalom in živim delom, in da družba izgleda kot družba, v kateri nekateri ljudje delajo, vključno s menedžerji in dejavnimi podjetniki, in da jih nekdo zunanje izčrpava, bodi si država, bodi si finance, in iz tega izvirajo tudi klasične začetne imaginacije kapitalizma, se pravi dobri podjetniški produktivni del družbe, ki se kaže kot neutralen delovni proces, kot preprosto proces produkcije na eni strani, medtem ka celota eksploatacija, pa celota odnosa eksploatacije pade na ta nadel, ki ne bi si zunanje pozicije prisvajal presežke, recimo banke jemlje obresti, čeprav bankiri sami ne delajo, medtem država jemlje davke, čeprav recimo to je zelo pogosta ideološka predstava, njeni uslužbenci ne delajo oziroma ne delajo dovolj in podobno. Se pravi, dodatna neprijetnost, recimo, če to za začetek, dodatna neprijetnost kapitalistične ekonomije je poleg tega seveda, da je izkoriščevalska, poleg tega, da producira revščino, prisilno odvečnost v obliki brezposelnosti, ima še to neprijetno lastnost, da na ideološki ravni ali na ravni družbene percepcije skriva svoje osnovne razmerje oziroma jih prikazuje v recimo temu, kar Marx imenuje, sprevrnenih oblikah, tako da je mogoče še toliko težje detektirati oziroma ni neposredno, osnovna kapitalistična razmerja niso neposredno vidna, pa niso dana neposredni percepciji, tako da recimo, ko govorimo o bitki idej, ni dovolj, recimo mislim, da se mogoče Lebovic preveč posveča samo recimo bitki dveh pogledov v svet znotraj tega, kar bi lahko imenovali ideološki aparati države, ampak če imamo nek pogled na svet in mu rečemo levičarski ali socialistični, to še ni nobeno zagotovilo, da je pobegnil iz teh sprevrnjenih oblik ali pa iz recimo fetišiziranih oblik politične imaginacije. Tako
Tako da, da tukaj ne gre preprosto za pribitki idej, boj idej, za boj med dvema pogledama na svet, ker sta te dva lahko, tudi če se en pravi levičarski, en desničarski, tretji liberalni, so še vedno ta osnovna fetišistična podoba še vedno omogoča neskončno konkretnih ideoloških variacij, tako da mislim, da je mogoče eden od ključnih podatkov, da je treba iti, da je treba iti onkraj, recimo, teh fetišističnih podob. Najlepša hvala, Primož. Mislim, da si nam dal čudovite istočnice za nadaljno intervencijo. Roku bom dal v kratkem besedo, ampak mislim, da spomnil si me zdaj, ko si na koncu rekel, da pač ne glede na uradno ime, normativno, deklarativno ime določene ideologije, lahko pod različnimi znakami vedno znova najdemo podobne družbene forme, jih te pač ne presegajo. No, zdi se, da je do nečesa podobnega prišel tudi Lenin, ko je pač in to tvojen izmed, ne vem, če prav v te ali pa kakšni drugi iz te trilogije, omenja Lebovic, da najprej, to tako Lenin, najprej se zdi, da voziš avto, potem pa naenkrat ugotoviš, da je na volanu neka druga roka in da te vozi nekdo drug. Kakšne so v bistvu težave in zagonetke vzpostavljanja socialistične družbe, še toliko bolj v času, v katerem pač delovala bolševiška partija, se je zelo hitro pokazalo in tudi Lenin je v bistvu potem bil prisiljen uvesti novo ekonomsko politiko, priznati, da vendar je še obstaja nek državni kapitalizem. In kot kritiko tega se v bistvu tukaj pojavi točno ta Lebovica trikotnik kot neko konceptualno zapopadanje omejitev tega državnega kapitalizma, državnih poskusov uvajanja socializma. Tako da bi mogoče zdaj v tem prvem krogu rok te prosil, da nam malce bolj osvetliš predvsem to razmerje Lebovicevega trikotnika teoretske konceptualizacije in pa državnih uvajanj socializma, predvsem po sovjetskem vzoru, mogoče pa potem v drugem krogu bi se pa potem predvsem jugoslovanski izkušnji posvetili. Da, izvoli. Znači, pa tudi Lebovicev odgovor v tej točki, mislim, v bistvu takšen, da razlika med kapitalizmom in socializmom je tudi v tem, kdo točno ima roko na volano. Pričemer naj dodam, da moj odgovor ne obvisti recimo v zraku zunaj časa in prostora, da smo s tem imeli pred kratkem neko razpravo znotraj IDS-a, ki je izhajala predvsem iz vprašanja, kaj točno lahko mi še dodamo k razpravi o privatizaciji. Zdaj, lahko se je lotimo recimo čist kritično, negativno, torej kaj narobe s privatizacijo, zakaj recimo državna lastnina boljša od zasebne, vsaj na nekih področjih, ampak recimo poleg recimo te čist nekaj empiričnega pogleda naritev recimo donosnosti kapitala ali pa nekih socialnih učinkov, ki ima potem proces privatizacije, socialnih, ekonomskih in drugih učinkov, kaj točno lahko mi dodamo k tej razpravi. In en od predlogov je bil to, da kot alternativo državni lastnini, njeni recimo koruptnosti, neučinkovitosti in tako naprej, skratka vsem tem negativnim lastnostim, ki jih v veliki meri upravičeno povezujemo z državno lastnino, da recimo kot alternativo državni lastnini ponudimo družbeno lastnino. In da namesto recimo zadovoljevanja nekih zasebnih interesov te lastnine, torej zasebnih interesov v smislu zasledovanja profita ali pa recimo zadovoljevanja nekih partikularnih interesov političnih strank ali pa posameznikov v recimo državnih podjetjih, da namesto tega kot glavni ekonomski motiv postavimo družbene potrebe, torej namesto zadovoljevanja profita ali recimo nekih nastošno zasebnih potreb, da naj bi potem ta podjetja preko družbenega tega institucije družbenega lastništva usmeril za delovanje družbenih potreb. In tukaj se je potem tekom razprave sta se pojavila recimo dva sklopa vprašanj. In ta sklop vprašanj izhaja iz ravno tega dualizma družbene proti državni lastnini, ki bi lahko implicirala tudi recimo to optiko družbe kot recimo neke brezoblične
brez obličnega konglomerata posameznikov, ki stoji recimo proti neki slabi državi. To bi en sklop vprašanj, ki se je pojavil, drug sklop vprašanj se pa tikal predvsem recimo neke praznosti, formule, družbene potrebe namesto profita kot temeljni ekonomski motiv, ker seveda nedorečenost na praznosti v točki potem družbenih potreb. Kaj točno te so, na kakšen način se določajo in potem na kakšen način se potem tudi zadovoljujejo. Zdaj, če začnem recimo pri tem sklopu, pri tem prvem sklopu vprašanj, torej, ali je recimo ta distinkcija med državno in družbeno lastnino distinkcija med državo in družbo. Zdaj, tukaj glavna kritika recimo tega novega pojma družbene lastnine je bila ravno ta, da pač država ni nič slabega po sebi. Skratka, država je recimo v vseh razvitih družbah ravno način organizacije teh družb. Skratka, ni država tista, ki je, mislim, kot recimo sam pojem, kar ko najbi že potem pomenil v različnih zgodovinskih obdobjih, ni država tista, ki je problematična, ampak recimo njena konkretna utelešenje. Skratka, distinkcija med recimo državno in družbeno lastnino ni pravno formalna. Tudi družbena lastnina je lahko pravno formalna državna lastnina, ampak je to vsebinska distinkcija. In vsebinska distinkcija, ki jo mislim, da najlažje zagrabimo ravno skozi ta koncept, oziroma ta trikotnik konceptov Michaela Lebovica, ta socialistični trikotnik. Trije koti so družbeno lastništvo produkcijskih sredstev, potem družbena produkcija skozi ta sredstva in potem tudi produkcija za družbene potrebe. Zdaj, kaj točno torej, na vsebinski ravni je razlika med družbeno in državno lastnino? Razlika je v tem, da družbena z razliko državne lastnine implicira tukaj nek moment samoupravljanja, skratka delovske participacije v upravljanju z, rečemo, če smo konkretni, z nekimi podjetji. Hkrati pa implicira tudi to, da lastnina ni zasebna, skratka, da v nekih oblikah, kako tudi rečemo, da se pač ukinja. V tem pogledu recimo je družbeno lastništvo tudi nekaj različnega od recimo nekih pravnoformalnih oblik, ki jih danes že poznamo, kot recimo zadružništvo ali pa recimo delničarstvo, v katerega so vključeni vsi zaposleni v teh podjetjih. Skratka, družbena lastnina je potem recimo nek temelj socializma, tudi recimo v Lebovicovi logiki, ki potem recimo v socializmu so te principi potem posplošeni. Skratka, v socializmu so potem vsi deli družbene totalitete organizirani na ta način recimo inkluzivnosti in demokratičnosti. Skratka, povedam drugače, v socializmu so potem pač vsi, ki se jih recimo neke zadeve tičejo, recimo zaposleni v podjetjih, skupnosti, v katerih ta podjetja delujejo, pa tudi recimo ostali, ki se jih učinki, ki ta podjetja producirajo, skratka so vključeni v upravljanje teh podjetjih, čeprav recimo na različnih ravneh te družbene totalitete na različne načine. Recimo na ravni podjetij, pa tudi na ravni nekih industrijskih verig, v kateri so ta podjetja vključena, bi potem to pomenilo, da imamo neke načine samoupravljanja, torej neke načine neposredne demokracije, s katerimi se potem ta podjetja in te industrijske verige upravljajo potem na višjih ravneh, recimo na ravneh industrijskih panog in potem še države, pa se potem recimo lahko uporabljajo neki načini, neke oblike delegatskih sistemov. Zdaj, pravim država. Zdaj, država v socializmu seveda pač pomeni nekaj drugega, kakor pomeni država v kapitalizmu. Rečemo temu zaenkrat pač država v socializmu imenujemo to recimo kot neko delovno ime za institucije, ki potem začnejo upravljati vse te funkcije, ki se upravljajo tudi že v kapitalizmu. Skratka, vse te institucije, ki potem vzpostavljajo in potem tudi ohranjajo oziroma upravljajo z družbenim podsistemi, kot so zdravstvo, šolstvo, pravni sistem, okoljska regulacija, makroekonomska koordinacija in tako naprej. Skratka, družbena lastnina zaseda tukaj pač ta dva kota Lebovicovega socialističnega trikotnika.
ta moment družbene lastnine, skratka to, da produkcijska sredstva, pa tudi širše, recimo tudi te družbeni podsistemi, pač niso privatizirani, ampak so socializirani, plus implicira tudi to, da je tukaj potem ta moment demokratizacije vseh teh podjetij oziroma širše družbenih podsistemov. Ta tretji kot socialističnega trikotnika Lepovicovega pa potem pride v točki tiste formule, mislim, potencijalno prazne formule družbenih potreb na mesto profita kot temeljnega ekonomskega motiva. Skratka, če vzamemo recimo te neke socializirane in demokratizirane posamezne enote družbenega življenja, v širšem pomenu besede, recimo potem neke ekonomske celice, torej podjetja, vse te ekonomske celice morajo biti pač na neki točki vključene v recimo to družbeno totaliteto. In tukaj je tudi recimo ta bistvena razlika med kapitalizmom in socializmom. Medtem ko so recimo v kapitalizmu imamo trg kot ta osnovni posredovalni mehanizem, ta formula, torej družbene potrebe namesto profita kot temeljni ekonomski motiv, implicira to, da trg zamenjamo z nekim demokratičnim planom. Skratka, da potem vse te demokratizirane ravni, demokratizirane način neposredne demokracije ali pa recimo preko delegatski sistem, se potem povezuje na različnih ravneh zopet pač preko recimo planskega sistema, ne pa recimo preko abstraktnih mehanizmov tržne koordinacije. Zdaj, kaj točno so potem te družbene potrebe? Če ta mehanizem recimo njihovega usklajevanja in določevanja, potem ta recimo demokratični plan, so tudi recimo družbene potrebe same niso prelegovico popolnoma brez neke konceptualne vsebine. Sicer jih razdela on na konceptualni ravni zgolj na primeru kapitalizma, tako da tukaj bi lahko recimo se obtožil, pa Lepovica tudi obtožil neke recimo ahistoričnosti, ampak mislim, da sam bi recimo ta problem priznaval, hkrati pa pač povedal, da recimo družbene potrebe so vseeno pertinentni koncept, ki presega kapitalizem. Zdaj, on razvije kot koncept kapitalizma v nekem drugem mestu, v neki drugi knjigi, in sicer Beyond Capital, preko kapitala, kapitala kot recimo družbenega razmerja, pa tudi recimo kapitala kot Marksove knjige, kjer se lot recimo marksovskega projekta tam, kjer je Marx končal. Skratka, če je Marx recimo naredil, izdal v vsa času nekoga življenja tako in tako in šla zgolj prva knjiga kapitala, ampak recimo, če je naredil on osnutek kritika kapitala kot družbenega, kot nekega družbenega razmerja, je Lepovic pač začel tam, kjer je on končal. Skratka, on se ni omejil na opazovanje recimo kapitala, na kritiko kapitala, ampak je začel tam, kjer se tretja knjiga kapitala konča, s teorijo razredov in z recimo kritiko meznega kleja. Skratka, če se Marx postavlja na pogled na stališče kapitala, se Lepovic postavlja na pozicijo delovskega razreda, na pozicijo meznih delovcev. In iz tega pozicije potem pač on razdela to njegovo, ta njegov koncept potreb širše, ki jih potem pač diferencira na, mislim da, na fiziološke potrebe, torej potrebe v čisto nekem fizičnem smislu, potem na nujne potrebe, na potrebe, ki jih mora vsakdo izpolniti v nekem danem zgodovinskem trenutku in potem še na družbene potrebe, ki so potem vse te potrebe, ki jih kapitalizem ne more izpolniti ali pa njihovo izpolnjevanje potem prepušča recimo neke kontingenci ali pa recimo posameznikov, da jih potem svojo mezdo izpolnjuje, če je takšna njegova želja. Zdaj, ta koncept družbenih potreb se v bistvu pač pojavlja že prej pri Marksu in sicer v Grundrisse, predelih pa potem dost zelo tako ohlapno, no? Skratka, gre za potrebe družbeno razvitih človeških biti in potem našteva delovska participacija v najširšem smislu, celokulturne zadovolitve, prizadevanja za lastne interese, naročnine za časopise, obiskovanje predavanj, izobraževanje svojih otrok, razvijanje vkusa in tako naprej. Skratka, to so vse tiste potrebe, mislim,
tukaj se lahko ponovim. Skratka, to so vse tiste potrebe, ki jih kapitalizem sicer razvije, ne zna jih pa potem pač zadovoljiti, ker enostavno pač uhajajo recimo neki logiki profita. Sicer obstajajo, ampak se jih ne da recimo skomercializirati, oziroma če se jih da skomercializirati, je potem to pač čisto nek rezultat popolnega neključja. Skratka, družbene potrebe v socialističnem kontekstu pa to pomenijo, da je družba skozi te mehanizme neke demokratične razprave, demokratičnega usklajevanja, s katerih potem pač izhaja ta nek demokratični plan, skratka, da je družba sposobna sama prepoznati in razvijati te družbene potrebe in jih potem skozi svoje kolektivno delovanje tudi izpolnjevati. Skratka, to bi rekel, da je ta glavna razlika med recimo tem pogledom družbene lastnine in zasebne lastnine v kapitalizmu. Hvala, Rok, za izčrpen odgovor. Skratka, Marks bi se strinjal, da smo danes na dogodku, ki zadovoljuje družbene potrebe, tako da smo na pravi poti. Rok je v bistvu naslovil tisto distinkcijo, kje bi pač Lebovicov projekt potencijalno prisegel podržavljanje s podružbljanjem. Seveda pa pač ta vprašanja niso nova. Kritika sovjetskega državnega socializma ali pa državnega kapitalizma, imamo pač različne pristope k tem obravnavi, so bile že usporedno z nastankom Sovjetske zveze prisotne. Morda res pomembna točka v konkretnem preseganju te sovjetske izkušnje oziroma številnih primerov, ki so pač nastali po tem modelu, je pa seveda čilska izkušnja. Ne? Leta 1970 je Allende, če se ne motim, bo peto uspelo, zmagal je na volitvah, zmagal ni sam, vlado je moral oblikovati s koalicijo. In tukaj sta že dva zelo pomembna momenta, za razliko od komunističnih partij in drugod po svetu, ki so pač prišle na oblast in bile tam potem tudi eni edini suveren, je pač Allende, kot se potem reklo, bil prvi demokratično izvoljen marksistični predsednik, ki je potem vladal v koaliciji. Je pa seveda tudi znano, da smo ravno nedavno, v bistvu leta 2013, obeležili 40. obletnico puča, ki je bil potem uvod v vojaško hunto diktaturo Augusta Pinocheja, praktično prvi laboratorij neoliberalizma, ki se je potem razširil v celem svetu. Tako da zdaj del z zgodovinske perspektive bi v bistvu Simona prosil, da pač mogoče malo z nami deli, kje so tiste zagate, pred katerimi se je znajdel Allendejev projekt in pa seveda, kje so tudi tisti momenti, iz katerih se mi danes lahko učimo. Hvala. Prvo, se upravičujem, sem moj slovenčino. Že dolgo živim tukaj, ampak se ukvarjam, da pišem, mislim, da boljše pišem slovenčino, kot govorim. Upam, se bom potrudil, da me boste vsi razumeli. Če me znam skranjati, pa če me skranjim pravilno, se upravičujem. Glede, celotni proces v Čilu je izredno kompleksna zadeva. Prvo, Allende ni bil komunist, če govorimo iz komunistične stranke, on je bil član socialistična stranka, ki je bila malo drugačna kot komunistična stranka, ki takrat enostavno je delala pa se oblikovala vse svoje strategije paš priredila na potrebe, ki je imela Sovjetske zveze. Tukaj tudi je razlika, ki je imela Kuba in komunistična stranka, ker dejansko komunisti niso sprejeli Kuba kot partner, recimo proporcionalni partner, do leta 67. Učilo je smagala koalicija, pete stranke, socialisti, komunisti tudi, krščanski demokrati, MAPU, to je Nova levica, in neki drugi manjne stranke, ki so kasneje se pojavljali s kim. Samo tem, da je smagalo bitve, je bilo presenečenje, mislim, predvsem sa desnico in sa Ameriko. Moramo razumeti, da v tistem času je divjala hladna vojna, da je bil Vietnam, da Amerika na vsak način je hotela prekiniti, se pravi, uničiti
kubansko revolucijo, da svet je bilo razdeljen pravzaprav na sfere vplive. Latinska Amerika je bila pod kontrolom ameriških kontrol, pravzaprav in do danes na nek način imperializem poskuša enostavno preprečiti kategorije reforme ali socialistične glave. Seveda, takrat je bilo popolnoma drugačne od danes. Agenda je zmagala, sedaj je 36% glasovi, je mogla potrditi parlament, v tem času je potekal se pravi, par mesecev, vmes se je mobilizirala desnica, se pomočjo Američani so poskusili, da vojska bi reagirala. Kot ni reagirala, ni smo hoteli reagirati, enostavno so delali atentat in ubili vrhovni vojni oboroženi sili. Kljub temu, se pravi, in to dejansko vojska ni reagirala, ki je omogočila hitrejši mogoče, da krščanski demokrati potem v parlamentu so potrdili agendo osnovo. Treba vedeti, da pri nas imamo besednički sistem, ki je popolnoma drugačen od parlamentarnega. V tem času, se pravi, program, ki je imel, agendri, s čim je zmagal, je bilo, tako recimo, zelo enostaven, toliko da danes mogoče drugačen se bi nam presenetili, kaj je bilo treba v tistem času narediti. Treba tudi povedati, da vse modernizacijo države, vse, kar je bilo potrebno se pravi narediti in izpeljati socialno državo, je začela krščanska demokracija v prejšnjem mandatu. Ampak Allende je imel kot programa 40 točke, ki so bili, nekateri, ki sem se tukaj opisal, ukinitev visoke in nedostojne plače, zmanjšanje število vladnih svetovalcev in privilegije vladnih funkcionarjev, ukinitev uprava službene avtomobile za privatne namene, davčna politika, ne bo več omogočila, smo rekli takrat, novi bogataši, pravični in dostojni pokojnini, vse starejši od 60 let, ustanovitev ministrstvo za družino, enakost pri podelitev stroški, otroški dodatek, zagotoviti hrano in mleko za vsi otroke v države, zagotoviti stanovanje, elektriko in pitno vodo za vsi, višina stanovanjska najemnina ne sme presegati 10% višine plače, dohodka, odavšitev nepremičnini samo za luksuzne vile in tako dalje. To je bilo presej štipendije za študente in tako dalje. Je bilo presej pri tem. Ampak tisto, ki najbolj je razglasilo opozicijo, desno opozicijo in predvsem kapitala in ZDA, so bili neki drugi elementi, ki so bili znotraj te 40 točke, ki je predstavil Allende. Zdravstvo in šolstvo zastojno, za se celotno prebivalstvo, prekinitev sodelovanja z mednarodnim fondom, pravi IFM, pospeševanje agrarne reforme, ki je krščanska demokracija začela, nacionalizacijo oziroma podržavljanje naravno bogatstvo, nacionalizacijo bančništvo in drugi veliki podjetji, ki so bili tekstil na zdravstvenem področju. Kot se rekel, to je bilo časa, ko je divjala hladna vojna. Amerika je začela z denarjem takoj pomagati desnico in poskusala organizirati in spodbujati določeni sektor vojske in ta fašistični del desnice, ki so bili Patria Liberta, določene skupine, paravojaške skupine, da so začeli delovati v tistem času. BN, vse korporacije, organizacije, ki so imeli, so začeli organizirati, da obirajo, se pravi, implementacijo tega programa. Program vseeno se je začel. V tem je bilo eno tem vprašanje, ki moče sadanje, so bi zelo pomembno, mislim, kar je sedeva o predstavnično reprezentativnost, kar se je uvedlo v tistem času. Medtem, ko Amerika je koordinirala ta desnica in poskusila to delati, enostavno se je začel program. Tukaj je prišlo do težave v tem, da
kako koordinirati določene zadeve, kako izpeljati, s tem, da imaš kontrolo in delovanje do, se pravi, s ljudmi in vse organizacije in se ne odtujiš od ljudstva, od tisto, kaj predstavljaš. Danes največji problem je v tem, da ti predstavljaš ljudi s tem, da niso prisotni. In vemo točno, da je lažje predstaviti, se pravi, majhno skupino, ali enostavno govoriš o tisti, ki predstavljaš in ne da bi bili prisotni. Pred tem prosirom pač enostavno si smo organizirali, da smo začeli organizirati na temelji, na vasi, na skupine, na krajevne skupnosti, na tem področju, skupine ljudi, ki so delali v podjetje, v krajevne skupnost, na vrtcah, razne problematike, ki so bili vezani na familije, na spravi na družine, na kar je prehrane za, kako se pravi, prehraniti ljudi, se pravi, vse kar je bilo distribucija, hrana, vse na, kar je bilo na tem področju. Potem se bo sodeševanje razplatformalo za vse ukrepe, ki je dejansko vlada je začela uvajati. Problem je v tem, da vsake stranke je organiziral te skupine. In vsake je organiziral glede na svoj pogled, ki je imel na revoluciju. Pogled, ki je imel, kako bi potekalo celote spremembe. Tukaj je prišlo, da en proces, ki je bilo sanimivo v tem smislu, da dosti krat med ljudmi na basi se je začelo drugačni kot in ukazno Allende. Se pravi, je bilo vse razkorakano tisto, kar je hotel Allende narediti in tisto, ki dejansko je nastalo. Naprimer, agrarska reforma pa še prevedevala toliko in toliko tehnologije, ki bodo podržavljene in nacionalizirane ali tudi v obliki samopravljene, so prišli. Dejansko na terenu, mi ki smo delali na terenu, smo delali dosti krat, pa smo šli čez in smo probili. Se je prišlo dejansko do določene težave. To problematiko, naprimer, kako povesuješ, kako reprezentiraš, kako predstavljaš ljudi, kako se ostavljaš, na kateri način se povesuješ, je izredno pomembno tudi danes, ko levica hoče delovati in predstavljati določeno skupino. Na to temo verjetno bom prišel kasneje. Eno od teh sadev, ki so vprašali, kaj je najbolj pomembno, kaj smo naredili v tem času. Najbolj pomembno verjetno je bila nacionalizacija naravno bogatstva. To je ena od teh sadev. In druga sadeva je verjetno vse, kar je, se je dogajalo na področju kulture, na področju socialne, na področju sodelovanja. In izkušnje, ki so imeli ljudi v administracije, podjetje, samopravljanje in se pravi vse te skupine, ki so delovali na tem nivoju. Te izkušnje je bilo izredno, so bili izredno pomembne in na tem področju pa dejansko je prišlo do težave. Ker po ene strani, kot sem rekel prej, to, ki so hoteli delati, je hotela delati oglas in tisto, ki dejansko je nastalo, je bilo posvečeno razkorak. Desnica je upravljala še en drugi element, ki je tudi pomembno za Venezuela in za to, ki se dogaja danes, je se začela sabotirati preskrb in skrivati hrano, skrivati vse izdelke, ki so življenjske pomembne. Predvsem je problematično, ko ne proizvajaš, ko jih zunaj. ZDA je blokiran. Vse ekonomske kredite, vse kar je bilo, tako da nismo imeli denarja za kupovati, ali nismo mogli kupovati, ker niso nam hoteli prodati. Sovjetske zveze in socialistični svet nam ni pomagali. Niso hoteli nam pomagati, ker pač smo bili na takem teritoriju, ker Amerika je imela vse kontrolo. Pravzaprav kontrol na vse, kar se je dogajalo. Kuba so poskusili, ampak Kuba je bila taka situacija, da enostavno ni mogla, mogoče bi mi lahko kaj pomagali v tem času. Ostalo pa smo ostali sami. Tukaj se je dogajalo to, da ko so začeli prekrivati te prekante
izdelke in vse, kar je se zbljeno potrebno, enostavno policija podišče in vse ostalo je začel delovati. To ni problem, ker lahko kontroliraš. Problem je za tisto, se pravi, mrzica, ki nastaja med ljudmi, ker pomankuje, primankuje od vsega in se in ljudi začnejo kupovati. In namesto da kupujejo kilo sladkor, kilo olje, kilo nekaj, kupujejo 10 ali koliko največ, prvo vrsto, ki najdeš, tam se postaviš in kupuješ karkoli je. Tako je bilo tudi na Poljskem, na vse te socialistične države, ko sem poznal najprej. Ta element se uporablja od danes v Venezuela. Kao danes v Venezuela imenujejo to ekonomsko vojno. To so te elementi, ki enostavno danes lahko izpostavim. Na vprašanje tudi kar nekaj drugega je ostalo. Ostalo je nekaj zavez. Treba razumeti, da ko je prišel Pinochet, ni vedno vojska učilo zelo redko reagirala, ko je prišla na oblast in enostavno ni vedno kako in kaj naprej, kakšen ekonomski program, kaj bi naredil naprej. Leta 1976 se je ponudilo priložnost, ker Chicago Boys, skupina, študente, ki v 50-ih letih so študirali v Chicago, in so študirali pri Frischmanu Šoru, se pravi neoliberalizem. Neoliberalizem je nastal v Čilu in kasneje se je kot preizkus, potem je prišlo v Anglijo, potem v Ameriko in ponovno je prišel na saj v Latinsko Ameriko. Ni bilo državno dar navadi na vanj, ker zdaj je šlo za to, da se spremeni celotni sistem. Celotni vrednostni sistem. Vsi, ki so drugačne razmišljali, so bili sovražni. Vsak, ki se je ukvarjal s politiko, je bil sovražen, ker stranke so bili prepovedane. Cela generacija je izginila, je šla ven. Več kot milijon ljudi smo se znali v tem. Nismo od začetka nismo pričakovali tako represijo na take oblike. To je bilo nekaj, ki smo vedeli, da državno vlado bo prišlo prej ali slej, ker so delali in mi nismo imeli možnost zadržati. Ampak nikoli nismo vedeli, da bo prišlo na tako represijo in tak sistem, ki bo spremenil vse, popolno vse. Se pravi, v državni agentovo vlado je bila sprememba med ljudmi, med ljudstvom, način, kako lahko upravljaš, savest, da imaš možnost enostavno spremeniti celotni sistem. Da imaš možnost izpeljati socialno državo, ker Allendova vlada predvsem je to, da je izpeljala socialno, ustvarjala socialno državo. To je bila ena sprememba. Druga sprememba je tista, ki je prišla kasneje, ki je hotela zbrisati vse to skušnost z Allendovo vlado in spremeniti sistem na tak način, da se ne bi pojavilo nikoli več. Ustava in vse ostalo je bilo spremenjeno. Zdaj, kaj je ostalo s tem? Je neverjetno ostalo tukaj nekaj zaves, ki se izraža danes preko zgodovinskih spomin. Zgodovinski spomin je sredo pomembno. Ta del, ki ga upravljajo tudi v Španiji in ki bi mogli tukaj na neki način, ker vse, kar govorite vi v tem trenutku tukaj, to so bili diskusije, predavanje, si šel na faks in te so predavali ravno od te zadeve. In se pravi, je ta substrat, substrat, kako bi rekel, ta spodni del obstaja, bo ostalo smer. In to je obstaja oče. Ta savez, delovanje, ta savez, da imaš možnost vplivati, povedati in delovati drugačne. Da družba drugačne lahko deluje, da emancipacija obstaja. Samo sistem je propadil. Zdaj je vprašanje, zakaj socialistični sistem je vse ostalo je propadil. In tukaj bom končal, ampak hočem povedati naslednje. Levica, to je bilo kataklizem, 89. leta, 90. leta, sa Levica. Levica ne obstaja danes in ne bo obstajala, dokdaj ne bo razmišljala in analizirala, zakaj je propadla. Dokdaj se ne bude ta refleksija, analizo, to, ki danes govorimo tukaj, vse to je zadeve nam pomaga popolnoma nič. To je zadeve, jaz dejansko sem jesen na vse, kar vidim in gledam danes. Zato, ker Levica ni. In to vidim, na primer, v Podemos, ki poskusa to, spomni ta del, to o tem bom govoril kasneje, nekateri način. Ampak tukaj, za karkoli treba delati, treba spremeniti mentaliteta, ker konceptualni aparat, ki je imela Levica,
do leta 90-ih, v Sovjetski zvezi in v tudi tukaj je propalo nevjerojatno. In lahko govorimo karkoli, lahko teoretiziramo karkoli. Če ne bomo postavili in analizirali te sisteme, kar imamo neoliberalizem, ki so ostali, kako deluje in kako bomo to postavili, vse te teorije o proletariatu in vse privatna lastnina in kar je javna lastnina in vse ostalo, te razlike je dobro da vedno, dobro da znamo to. Ampak na tak način, kako se razlaga, ne bo nam pomagati. In lahko se dela kar tako. To sem hodil izpravljati. Najlepša hvala. Mislim, da je tudi tudi velik istočnik za kasnejšo diskusijo, do katerej še pridemo. Zdaj bi dal seveda besedo našemu četrtemu govorcu, Boštjanu. Neoliberalizem kot tak je seveda pokazal svojo prisotnost in zobe tudi v okviru Evropske unije. Ta unija se je pač razkrinkala kot tvorba kapitala, kot neka neoliberalna tvorba, ki ni bistveno drugačna od ZDA v resnici skozi reševanje krize, skozi vrčevalne ukrepe, se izkazuje, da so v bistvu tukaj še veliko bolj ortodoksni gospodarski ukrepi, neoliberalni gospodarski ukrepi na delu. Tako da tisto vprašanje, ki se danes zastavlja, je, mar ni v bistvu Evropa kot celina trenutno v nekem smislu, vsaj kar se tiče te arhitekture Evropske unije, skrajno nazadnjaška. Vsi poznamo pač maastrichtski prisilni opič, vse članice so vpete v to strukturo in manevrski prostor za neke politične spremembe in izrazito mehne. Kako torej sploh misliti in pa vzpostavljati nek socialistični trikotnik znotraj Evropske unije? Kar je pa tukaj zanimivo, ki ti je dal še kot neko dodatno istočnico, je pa primer, kako obstajajo in na neki skrajni desnici stranke, kot je Fides recimo, ki so, ne glede na to, da ven štrlijo iz tega institucionalnega okvira, v bistvu za EU kot tako precej neproblematične stranke, ne bomo pač videli nekih političnih pogromov proti tem strankam, proti tovrstnim strankam. Po drugi strani pa je pač vsa ta evropska nomenklatura združila sile proti Sirizi, ki pa pač seveda se postavlja kot neka radikalna leva stranka. Tako da tukaj se pač tudi kaže, da fašistična alternativa za kapitalizem ni problematična, medtem ko socialistična je. Lep pozdrav, še v mojem imenu. Mogoče bi se začetek navezal na prejšnjega govorca z neko, recimo, tem provokativnim zaključkom. Do določene mere se seveda moramo strinjati, krati pa je jasno, da pač neka teorija, nek teoretski aparat, kako misli dejansko realnost, je tisto, kar lahko šele vzpostavi neko politično strategijo. In mislim, da je prevod te knjige Lebovicove en prispevek k temu, da dejansko začnemo s tem, torej da pogledamo, kaj je socialistična levica zagrešila v preteklosti in kako gledati naprej. Tako da vsekakor vsi vabljeni k branju, pa se jo tudi k nakupu, da podprete založbo Sofijo. Mogoče za še eno drug uvod. Prva dva govorca sta nekako na malo bolj abstraktni ravni skušala oziroma mogoče bolj rokno premisliti, kaj je cilj te poti, recimo te družbene transformacije, ampak mislim, da sama pot je dejansko vsaj to, če nešto se bolj pomembno vprašanje. In ta pot, ta strategija na nek način je moral misliti tako pred prevzemom oblasti oziroma neke parlamentarnega oziroma kakršenja koli drugega uspeha, kot samo to osvojeno oblastjo in hkrati proces družbene transformacije. Mislim, da šele na koncu je tisto, tisti zares nek cilj, k kateremu nekako skuša Lebovic strmeti. Zakaj Evropa? Eden od podarkov v knjigi, če se namotim, je to, da za socializem ni univerzalne poti. Vedno je odvisno od nekih zgodovinskih kontingenc, od
nekega konteksta, konkretna analiza konkretne situacije, to je vsem še vedno dobro znamen. Takrat, ko je bil Michael Lebovic gost po Romajski šoli v Ljubljani, je rekel eno stvar, ki je nekako še vedno odzvanja v glavi in po ene strani je samo umevna, ampak se mi zdi, da vseeno zelo ključna. Torej, da mora vsaka levo napredno socialistično gibanje izhajati iz neke lastne tradicije, iz nekega lastnega konteksta, tako zgodovinskega kot družbenega. In prostor, kamor se pač upisujemo, je zelo jasno v neke prvi instanci post-jugoslovanski prostor, na drugi strani pa seveda tudi v širšem smislu evropski prostor, ne na zadnje, tudi v zelo očitnem smislu po letu 2004, oziroma že prej, zasem po dezintegraciji Jugoslavije, recimo procesu pristopa v euroatlantske integracije. Torej, tukaj bi mogoče še spomnil na Lija Peniča, ki je v eni svojih knjig zelo, mislim, da koncizno in malo tudi provokativno zapisal, da kar je pogosto dejansko na levici, kar se pogosto dogaja, je neka turistična mentaliteta. Torej, da se nekdo, še posebej po kakšnih takih zgodovinskih porazih, kakšnih levih gibanj, ozre nekam drugem, možnosti nekam v stran, recimo v Latinsko Ameriko in reče, pri nazaj reče, videl sem prihodnost in deluje. In temu Lijo Penič reče kult tovorne mentalitete. Torej, gre za to, da levica, ki na nek način zgubi svoj navdih in mogoče tudi dejansko ne uspe zares zapopast in analizirati situacije, išče navdih nekje druge in ga nekritično skuša potem prodati kot svojo glavno politično platformo. Mislim, da to je na nek način tudi tisto, kar Lebovicev na svet oziroma njegova poanta nam naroča. Torej, da izhajamo iz zgodovinskih in naših kulturnih in družbenih okoliščin. Zato se EU dejansko danes pojavlja kot neko ključno vprašanje za levico, ključno vprašanje, ki ga je treba jasno misliti. In odgovor na socialistični trikotnik v EU, mislim, da je bil že jasen in iz vprašanja. Drug odgovor dejansko bi pa ponudil s čist nekim empiričnim primerom, to je primer Sirize. Ne nazadnje, v zadnjih mesecih spremljamo, kaj se dogaja Sirizo in z grško vlado na ravni Evropske unije in ne samo, da je socialistični trikotnik nekaj, ker je dejansko nemogoče misliti znotraj konteksta Evropske unije, nemogoče misliti neko zelo skromno socialdemokratsko, kenezijansko politiko znotraj EU-ja. In ključen odgovor na to vprašanje, mislim, da da Kostas Lapavicas v enem intervjuju za revijo Jacobin, torej, to je tudi neka kritika evropske levice, o kateri mogoče lahko tudi kasneje več spregovorimo, da torej Evropsko unijo misli skozi politiko, samo politično, ne pa skozi politično ekonomijo. In mogoče samo en konkreten primer, ki mislim, da zelo dobro ilustrira to tezo. Evropska centralna banka je praktična institucija, ki ima najmočnejši vzvod oblasti oziroma moči v Evropi. In zelo jasno je, da glavno njeno orožje je neodvisnost pri vseh odločitvah glede monetarne politike. Tukaj gre, kakor mislim, da je nekoč v Varoufakis se je Varoufakis zelo slikovito, to je prava beseda, ki sem iskal, se upravičujem, zelo slikovito izrazil, da gre za velike svečenike Evropske unije. Dejansko so to neki ljudje, ki so posvečeni v te funkcije in praktično ne odgovarjajo nikomur, razen mogoče nekim največjim mednarodnim finančnim institucijam, s katerim so pa zelo jasno prepletene, to lahko vidimo tudi čisti iz karjernih poti ljudi, ki končajo v Evropski centralni banki, kakor je recimo
Mario Draghi. Zakaj omenjam Evropska centralna banka? Nočemo prevečiti v ta konkretna primera, ampak mislim, da je zelo ilustrativen. Neodvisnost Evropske centralne banke je dejansko nastala v nekem določenem zgodovinskem kontekstu, zelo visoke inflacije in hkrati z nekim zelo jasnim namenom. Torej, da se je recimo temu socialni demokraciji po vojni onemogočilo kupovanje volilnih glasov preko monetarnega financiranja recimo temu socialne države. To mislim, da je eden od zelo pomembnih vidikov, kako se je razvilo recimo temu delavsko gibanje in levica, predvsem socialdemokratska levica po drugi svetovni vojni. In danes vidimo, da je ta institucija, čeprav so razmere popolnoma drugačne, iz vidika kapitala, iz vidika kapitalistične akumulacije in gospodarske rasti, vidimo, da načeloma tudi zelo mainstream ekonomisti kritizirajo Evropsko centralno banko in njene politike, ker imamo po eni strani premajhno agregatno povpraševanje zaradi tega deflacije in tako naprej. Ampak dejansko vidimo, da je Evropska centralna banka kot nek ilustrativen primer celotnega ogrodja Evropske unije nekaj, kar je povsem izmed kakršnega koli demokratičnega nadzora in ima zelo jasno neke razredno agendo oziroma zelo jasno razničuje neke razredne interese. In ravno tukaj se pač Evropska unija pokaže kot nek, recimo temu, transnacionalni ansambl nekih zelo specifičnih državnih aparatov. Mislim, da je tukaj nek pomemben koncept strukturne selektivnosti, ki dejansko pokaže na to, da je Evropska unija res institucija kapitala. V tem smislu, da obstajajo evropske institucije, kamor dejansko recimo razredni boja ali pa interese delavskega razreda in drugih razreda ne zmorejo penetrirati. In mislim, da je to ena od pomembnih vidikov, zakaj je treba na nek način danes zelo evroskeptično levico nekako misliti kot tisto levico, ki je sploh tako progresivna in da je neka proevropska strategija vnaprej obsojena na počasno hiranje. Po drugi strani vemo, da je tudi z vidika recimo temu nacionalne suverenosti in z vidika množične politike je dejansko Evropska unija zelo, zelo zatesnjena, zelo oska institucionalna zgradba, ki dejansko preferira, oziroma ne samo preferira, ampak zelo jasno zagotavlja možnost kabinetne politike. In po eni strani imamo kabinetno politiko, po drugi strani pa te državne, pa recimo neke državne aparate, ki so samo več ali manj v rokah neke tehnokracije. In tukaj se seveda postavlja vprašanje, kaj dejansko lahko levica naredi, še posebej, če gleda v nek cilj, ki je pač družbena transformacija in socializem. Ker sem že malo dolg, mislim, da so bile to samo neke nanizane istočnice, mogoče za tisto drugo rundo oziroma za kasnejšo debato, ampak, kakor je bilo na nek način tudi že prej rečeno, seveda mora levica na novo izumljati na nek način, tako v teoriji kot v politični praksi, koncepte kot neke politične pristope, in mislim, da je vprašanje Evropske unije in vprašanje, ali je mogoče te institucije reformirati, oziroma na drugi strani je edina mogoča pot, da mimo teh institucij, da je to tisto ključno vprašanje, ki se nam dejansko pojavlja in samo ponuja skozi realnost, ki jo pač spremljamo v zadnjih mesecih. To za enkrat. Ja, hvala, Boštjan. Dobro, to je bil predvideni prvi krog vprašanj.
ampak mislim, da je, da je čas primeren, da se razprava po družbi in da tudi priložnost publiki. Istočnice za drugi krog so dobili naprej govorci, tako da imajo priložnost, da infiltrirajo te istočnice v odgovore. Bi pa dal na tem mestu, kot rečeno, publiki priložnost, da kaj vpraša, ker se bojim, da bomo do devetih tudi, če ustrajamo svojim drugim krogu vprašanj, tako da izhodišč pa mislim, da je bilo več kot dovoljno, tako da. Dosti prvi javi, da bi za to knjigo. To ni res, ampak pozdravite. Prosim. Zdaj se eno gospoda vpraša, ne, ki tam, kjer je pričal, ne, če lahko malo še ne zgodujem. Skratka, zakaj so te, bo rekel, procesi v preteklosti pa če enostavno propadli? Ne? Pa tudi ne samo na državnem nivoju, se vsi vemo, da je bil v rekel, socialističnih idej, bilo veliko tudi na višjih in na nižjih nivojih. Poznamo, bo rekel, par sto let nazaj, je bilo kup enih podjetnikov, ki so imeli to idejo, ne, da so na svojem koliko manjše obsegu probali realizirati to idejo ne? In je tudi uspevalo ne? Nekaj časa. Ampak na koncu je vse skupaj propadlo. Zdaj, zakaj? Tu ste končali na ta bi nadaljali. Če to je največji problem, je to, ki treba analizirati, zakaj je propadlo s tem, kateri elemente nismo poštevali. Mislim, da ena sadeva je politična ekonomija. Mislim, da ena druga sadeva je ekonomija, realna ekonomija, na kateri način. Kapital obstaja na socializem, na libero kapitalizem, kapital kot take. In če ne upoštevamo določene zakonitosti, seveda se s tem propada. Druga sadeva, vsaka generacija, socializem je bilo zgrajen z določen namen, da industrializiramo, urbaniziramo in pač drugačne, na drugačen način pač bi mogli ta razvoj potekati. Dejansko je potekal zelo podobno kot na drugi, se pravi, na zahodu, s tem, da država je držala vse to. Industrija sama je bila zgrajena za infrastrukturo, za en kot drugi sadeve. On je mogočal, sama stranka, ki je bila v sredini, je stranka je delala za svoje interese, ne za interese. Tukaj je problem, ne za interese ljudsko toliko, koliko. Tukaj prije reprezentativnost. To je ta problematika, ki je danes v Španiji prihaja. In tukaj je, naprimer, onemogočalo je, da nove generacije, da nove generacije, ki so prišli naprej, bi začeli drugačni delovati, da bi spremenili sistem tam, kjer so bili napake. To se je dogajalo v Jugoslaviji, v Sovjetske zveze in vse teh deli. Tukaj je bila ena od teh glavnih elementov. Potem drugi element, naprimer, kakšno vlogo ima trg, a moramo imeti trg, ali ga ne moramo. Povsod poslušamo, ne smemo. Jaz pa mislim, da trg mora biti zaradi tega, ker pač omogoča zaposlovanje, omogoča en kup sadeve, seveda pod kontrolom, pod določene načine, se pravi, način delovanja. Glejte, tukaj je en kup vprašanj, ki treba analizirati. To so vprašanje, ki so odprte in ki je bilo treba vse pogledati. Čisto na kratko in se ne bom preveč nadaljeval na tem. Ena sadeva je, socializem je propadlo. Na zahodu in levičarski so rekli, so nam premagali. Desnica tudi je rekla, da je, da je bila premagana. Ni res. Socializem je padel od znotraj. To je ta glavni problem. Ja. In kaj se dogaja danes po tem učinu? Govorimo, kaj se je dogajalo v tistem trenutek 90. leta. 89. 90. leta je bilo kataklizem. Kataklizem ne samo zato, da bi da je propadal človek, ker levica je zginila in ga ni do danes. In ta prostor pač se začenja napolniti na drugi način. Levica ne obstaja, desnica pa obstaja in je izpeljala celotna hegemonija, celotna izpremenila vrednote v družbi. In levica ni bila mogoče, ni bila možna, ali ni hotela, ni razumela, ni mogla reagirati, da bi spremenila to. Socialdemokracija enostavno je šla na posisi, ki ima desnica, neoliberalne elemente in vse ostalo, vrednote. Danes globalizacija in vse svet so spremenili na neki supermarket. In vse naše odnose, individualizem, vse poteka po te elemente, ki enostavno ta desnica je uvajala preko televizije, preko radio, tudi politika in diskusij, način, kako delamo, je šov. Je ta šov, ki oni so nasiljeni in mi smo pristali. Pa še nekaj druga. Levica, ko se je pojavljala v Latinsko Amerika proti neoliberalni sistemu,
kjer je bilo prej kot v Evropi, se pojavlja, da tako, da rešuje mešansko kapitalistično sistem. Zato, ker oni so peljali na take podoblike, finančne kapitale in vse ostalo na take ravi, da enostavno začelo propasti sebe narode. Se pravi, v Latinsko Ameriko v 10 letih ali 15 letih 250 milijonov je prišlo pod raven revščine. Izginili so srednji sloji in to, ki se dogaja tudi v Evropi. Samo Evropa je, ima drugi temelj, je bogata, bolj bogata, da drži več časa in tako dalje. Se privatizirajo vse elemente. Levica ne ugotovi, kateri elementi so tisti, ki desnica ugradi v sisteme. Ja? Kot celato pravilo, naprimer. Ker to je sistem, način, kako ti privatiziraš in siliš, da privatiziraš vse, od šolstva in vse ostalo. Ja? Tukaj so en kup elementi, ki sama levica ni bila sposobna. Zdaj, v Španiji na neki način se je dogajalo, da te nekako so razumeli, kakšna je logika ta desnica, nekaj, kaj je uporabljala za politiko. Oni so rekli od začetka, mi zdaj moramo nekako priti v ljudstvo, moramo priti k ljudmi. Dogajalo se je, da je ostavila ta skupina, ki je, je bila kasvena, ni fenomen, indignaut, se pravi ogorčeni. To je skupina ljudi, ki so začeli debatirati in so bili te krožek ali na raznih delice so se stali in diskutirali. Sosede in problematike, ki so bili konkretne, ko so bili delo ja, kako se pravi, so vrtili ljudi iz stanovanja, iz vse ostalo, ki se ni plačal, hipoteko in tako dalje. In to je proces, ki je do danes. In oni so se organizirali in poskusili to preprečiti. In ta levica je začela diskutirati, ali te ljudi so začeli diskutirati te problematike. In problem je vprašanje, od kje začnemo? Od zgoraj na spodaj. Do zdaj pa še vse, kar je bilo zgoraj, ni pripravljalo nikamor. Oni so začeli od spodaj. In do danes pravijo, moramo držati dve noge, če prijemo na oblast, s tem, da ne smemo zgubiti kontakt z ljudstvom. In če jim toliko rečo, če meni boš glasoval za me, se pravi, za Podemos, zato ker mislim, da jaz bom dal tisto, ki je imel socialistične stranke, ki ti je dal prej socialistične stranke ali ljudske stranke, desničare, ne glasuj za me. Glasuj, če boš hotel sodelovati in gledati, kateri način bomo delali. Oni se ne predstavljajo kot levičar v tem trenutku. Zato ker levica enostavno svoj konceptualni aparat in vsega ne velja. In ne moreš danes lahko reči proletariat in vse ostalo, lahko reči, da je proletariat v Latinsko Ameriko zato, ker je industrializacija in zato, ker je eno in drugo. In res, jaz leta in leta se sem odgovarjal, zakaj Čilo nismo mogli speljati, zakaj del proletariata, ki se imenuje, je bil proti nas. Kaj se je dogajalo, zakaj? Jaz sem delal ene študije, ko sem študiral sociologijo tukaj in sem primerjal plače, razne teh spremenljivke, plače in bruto odročeno preosvod in vse te države, ki je nastalo so socialista. In vidiš enostavno, da v odročene stopnje, ko se začne razvoj, položaj od rasne skupine delavcev, vse ostali so drugačni, nasproti ekonomije. In interese so drugačni. In to je te družbe, ki se je razvilo, te interese so drugačni. In to se je dogajalo, to je odgovor na delu te vprašanje. V socializem, v samopravljanju, v Jugoslavije, enostavno sistem je začel delovati. In ljudi so v znotraj sistema začeli imeti druge potrebe kot tisto, ki te je ukazal ideologijo. Mislim, da doktrina, ker so bili doktrine, ja, doktrina ne more delovati. Doktrina je proti tega. Druga zadeva, ker je vprašljiva, se pravi ena stranka in na kateri način podelajo ta stranka. Tukaj moramo iskati drugi rešitev, moramo iskati drugi, na podlagi, tako kot meni, tako kot vse ostali so iskali rešitev za tisti čas, mi moramo iskati rešitev za današnji čas. Danes, na primer, imamo, da levica tukaj je na oblasti, ki se opravičuje, da to se govori. Ampak levica je na oblasti, ampak na tak način tegmuje kot vse ostali. Gre na oblasti, ker ljudi so rekli, ej, ti imaš prave ideje, bomo nekaj naredili, ampak kontakt z vsem ostalim se zgubi, to je reprezentativnost. In o čem je? Mi čakamo potem, kot pravijo Podemos, pravite, mi ne bomo čakali, da pride drugi tako lepo oblečen ali ne vem, na kateri način na televizijo in bodo nas nadomestili na oglas. Ker to je tisto, ki se dogaja danes. Zakaj, na primer, imamo toliko različne stranke, ki se tvorijo iz noč na dan tukaj in kasneje imamo druga oblast, nekdo drug, ki je prišel ne vem od kje. Ker ni organsko povezan z potrebe ljudi, z tisto, ki razmišljajo ljudi. Kaj delegiramo, na kateri način delamo?
Emancipacija pride drugačne, emancipacija je socializem, ampak kakšen je socializem? Kakšne elemente moramo spremeniti? To so vprašanje, osnovne vprašanje. Glejte, tukaj jaz sem študiral v Sloveniji. Sem študiral, da sem upravljen, socializem in vsega tega. In vam povem, vprašanje je, zakaj vse te študente smo v določenem trenutku smo rekli, dovolj vas imam. Ja? Jaz lahko povem ime in prejimke profesore, s kateri so ponavljali floskove. Ja? In podobni floskove, kot danes neoliberalizem nam prodal floskove, s katerim mi verjamemo. In nismo bili sposobni naenkrat priti, zakaj, naprimer, javna lastnina je potrebna. Ja? Potrebna je, se tukaj raven razvoj, pa kakšen je razvoj? Ja? In na kateri način bodo delovali ljudi? Eno je samopravljanje, eno je participacija, drugo je državna lastnina. Ker so popolnoma drugačne zadeve. Kako deluje? Država je država. Socializem, kapitalizem deluje. Država je tisto, ki te presili, da moraš ti poslušati vse ostalo. Je najboljši mehanizem. Država je narejena na osnovi vojska in crkve. In deluje na taki način, da ti moraš poslušati, kaj te ukazujejo. In to je tisti element, ki moramo mi iti mimo tega. Na kateri način se teorijo, se vseme teme zadeva, ki imamo in ki smo študirali, prej pač videti, ampak da praktično in da ljudi nam razumejo. Oprostite. Na to vprašanje daje Levovic odgovor, zelo celo njegova zadnja knjiga je namenjena proti slovem socializma, realno obstoječih socializmov, torej socializma, kakršnega smo poznali recimo v Sovjetski zvezi, pa tudi v socialistični Jugoslaviji, čeprav se v tej knjigi ne ukvarja toliko z socialistično Jugoslavijo, se pa z njo ukvarja v nekih drugih člankih. In tam recimo odgovor, ki ga ponudi, je ravno, mislim, tukaj se recimo ne Levovic, pa tudi jaz ne strinjava z mojim tovarišem, in sicer pa, da je recimo trg nekaj, kar je mogoče sploh v socializmu. In tukaj pač zopet pride na plano ta njegov konceptualni trikotnik, ta socialistični trikotnik, kjer imaš ne samo družbene lastnine, pa recimo družbenega upravljanja z njo, torej recimo samoupravljanja, ampak imaš tudi recimo to demokratično planiranje, torej pač produkcija za družbene potrebe. In recimo, ko on se spopade čist teoretsko-davidsko z tem vprašanjem realno obstoječega socializma, kakršnega smo poznali v socialistični Jugoslaviji, se tukaj upre na citat od Che Guevare, ki je vpršel recimo na naša tla, na tla bivše Jugoslavije, je rekel, da opaža solidarnost v naših podjetjih, ampak recimo med, že pogledaš recimo z unim podjetji, med podjetji pa nobene solidarnosti ni. In tukaj recimo pridejo te tržni momenti tisti, ki služijo kot recimo rušitelj solidarnosti na ravni gospodarstva, pa tudi širše. Zdaj, kaj s tem mislim? Profitni motiv, v smislu nečesa, kot recimo zadovoljevanja nekega zasebnega interesa, v Bolgariji to je interesa recimo posameznih podjetij, ni nekaj, kar je odvisno od, rečemo, od osebnih nagibov ali pa kolektivnih nagibov, recimo nekega delovskega kolektiva v nekem podjetju, pa tudi recimo če gre v primeru za kapitaliste, ne gre tukaj za pač neke osebne inklinacije teh kapitalistov, ki so lastniki teh podjetij, ampak je nekaj, kar je zahteva trga. Skratka, to, da ti dosežeš v nekem tržnem spopadu čim večje dobičke, ni nekaj, kar je pač star odločitve, ampak je star potrebe. Ti moraš dosegati čim večje dobičke, da jih lahko potem investiraš nazaj v produkcijo in lahko v naslednjem krogu tekmuješ z drugimi podjetji. Nekaj takšnega, ampak v manjši meri sicer, za državne regulacije in vsega, smo doživljali tudi pri nas. Skratka, mi smo lahko imeli recimo neko solidarnost na ravni posameznih podjetij, ampak takrat, ko so se ta podjetja potem spustila v tržno konkurenco, je solidarnost potem izginila. Že na ravni posameznih panog, pa potem tudi recimo med panogami, pač te solidarnosti ni bilo. Skratka, to je recimo potem ta moment, ko je, mislim, ko ugotovimo, da je ta trikotnik mogoč samo pač, ko so vsi trije koti izpolnjeni. Skratka, socializem je mogoč samo, ko so vsi trije koti tega trikotnika doseženi. Mislim, tako bi rekel,
recimo prej sem omenil, da pač zadružništvo ali pa recimo delovsko resništvo niso pač nujno odgovor. To je ravno zaradi tega, ker lahko tako kot socialistični Jugoslavi pač enake procese potem obazujemo tudi pač v zadrugah in recimo podjetjih, ki so v lasti delavcev. Mogoče so tudi pač je delo neka solidarnost med samimi zaposlenimi v teh podjetjih, ampak recimo tako, ko se pa sopadajo ta podjetja z recimo drugimi podjetji in je potem popolnoma vseeno, kakšna recimo socialna situacija, recimo stanje delovskih in socialnih pravic v teh drugih podjetjih. Hkrati pa recimo tudi, ko imamo pač te realno vsleče socializma, kakšen je bil jugoslovanski, opazimo, da potem tukaj prihaja, da ko do točke, ko recimo niso vse te tri koti dosežen, prihaja do nečesa, kar Glebovič se imenuje spodbijana reprodukcija. Skratka, to je, mislim, to je tisto stanje, ko socializem še ni dosežen, hkrati pa tudi zametki kapitalizma pač tukaj še vedno ustrajajo, ravno v tem momentu trga. Recimo, ko imamo mi ta trg, mislim, ne moramo imeti mi recimo situacije, tukaj zopet pač pokaže to za dobro ta realno obstoječi primer socialistične Jugoslavije, mi niti ne moramo imeti recimo demokratičnega upravljanja s podjetji, pa recimo neke družbene lastnine do konca razvite, dokaj tudi imamo izpolnega tretjega kota demokratičnega planiranja. Namreč, recimo, če pogledamo, kaj se dogajalo pač v samih podjetjih, recimo Lebovic naredi tudi skozi nek čisto miselni eksperiment. Tudi če verjamemo režimu na besedo, da imajo delavci v teh podjetjih vso možnost realizacije nekega pristnega, demokratičnega, delovskega upravljanja s temi podjetji, potem ta tržni moment pač implicira to, da da bi primarnost recimo neka ekonomska racionalnost. Skratka, kaj je v interesu teh delavcev? V interesu teh delavcev so čim večje plače, za čim večje plače pa recimo pa potrebujejo ta podjetja čim večje, čim boljše ekonomske rezultate. In potem to seveda potem to tudi seveda implicira neko specifično notranje ureditev. V interesu teh delavcev ni to, da sami upravljajo z zadevami, ki se jih tičejo, da upravljajo s temi podjetji, ampak da enostavno se oblikujejo v teh podjetjih takšna roditev, ki bo dosegala pač čim večje, čim boljše ekonomske učinke. In to pač ni nujno delavska participacija, ni nujno delavsko samoupravljanje, ampak recimo tudi razvoj recimo nekih specializiranih kadrov, ki premorajo neko specializirano vednost, tudi recimo čisto organizacijsko vednost, kot kar so recimo menedžeri. In to lahko potem tudi opažamo v našem konkretnem primeru socialistične Jugoslavije. Skratka, da tudi v primeru, recimo, da ko imamo delovske skupščine v teh podjetjih, ko imamo recimo možnost neke razprave, se potem te odločitve prenašajo prostovoljno na raven menedžerjev. Najpač tisti, naj oni potem odločajo, v katero smer pač podjetja grejo, oni premorajo specializirano vednost, oni lahko, če jim sledimo, pač dosežejo čim najboljše ekonomske rezultate. Skratka, poanta je preprosto ta. Socializma ni, mislim, zgolj z uvedbo recimo, ali pa z ukinitvijo zasebne lastnine in uvedbo recimo neke družbene lastnine. Tudi ni, ko recimo to družbeno lastnino napolnimo recimo z nekim demokratičnim momentom ali recimo delegacijskim na najvišjih ravneh ali pa recimo neposrednim demokratičnim momentom na najnižjih ravneh. Socializem je tudi, ko so potem ta tretji kot socialističnega trikotnika izpolnjen. Skratka, ko lahko skozi demokratično razpravo dosežemo recimo ta demokratični plan, skratka, ko lahko namesto nekih partikularnih potreb prepoznamo in začnemo izpolnjevati tudi neke kolektivne potrebe, ki so običajno praviloma zelo različne od teh partikularnih zasebnih. Čisto nekratko, samo ne sledeva. Jaz mislim, da teorijo je zelo dobro. Samo se sprašujem, da greste malo pogledati, kaj se dogajalo v Kubi, da je med leta 60 in 65 leta, tako če gledali, vse ostalo so odkinili do tega, da so odkinili ekonomijo, da študijo in vse računovodstvo in vse ostalo. Da boste vedeli, sledeva nikar tako. Mislim, da teorija in ideja, in kdo bo to postavljala, diktatura, kdo bo silil na tak način, so določeni elementi, družba je živa. Družba je sestavljena z toliko ideje in način, koliko ljudi sestavljajo to družbo. To so sedeli, ki se smo učili že takrat. Ja? In smo vedeli rezultati, na kateri način gre. Se pravi, druga sedeva, smo skusili tudi razdeliti brez trga. Kaj je pomenilo? To je bilo geometrična, matematična geometrija način ljudi, ki si mogu uporabljati in stroški, ki si imel, ker toliko proizvaja, toliko imaš in toliko boš razbijal naprej. E to je pravno, što manja tudi danes v Venezuela.
To je od glavnih problema. Jaz mislim, da teorija je izredno dobra, ampak vemo gledati točno primeri, kaj se je dogajalo v tistem času, na primer, v tistih pet let v, v Kubi. Bomo to točno nadaljevali. Še nadaljevali. Ampak da damo spet priložnost publiki, še kakšno vprašanje, komentar, pobuda, kritika. Ja. Mislim, da je celo sveda je listični boj, se nekako umešča da spontana in tudi naravna na, na levico, ampak mislim, da, da, da ja, se popolnoma strinjam, če se levica definira kot nasprotje desnice, pa potem ni, ni prav dobro. Mislim, da, je, da se recimo strinjam Jože Vogrince, recimo temu pisal par let nazaj, nekaj zelo pomembnemu, pa precej spregledanem tekstu, da socializem oziroma komunizem je ravno center, se pravi, treba iskati načine, kako govoriti od ljudem, ki so pripadniki katoliške cerkve, kako govoriti o temah,
ki se recimo, ki niso tradicionalno levičarske, se pravi levica, desnica, to je pač stvar meščanske politike in njenih delitev, potem, ki mora biti socializem ali komunizem, kakorkoli mu rečemo, nekaj univerzalnega, se pravi nekaj, kar govori vsem ljudem. Tako da recimo s to, hotel sem še enkrat povedal zadnjo poanto, ker se pač strinjam popolnoma z njo. Hvala, bi ti poštevam, da če se še odda nekaj šlo istočnost. Ja, mislim, da to na koncu, kar ti govoril, je do neke mere, mislim, v zdajški zgodovinski situaciji, ko se tiče recimo Španije, ki je pa prej omenjena, samo mogoče, mislim, ne mogoče, ampak recimo popolnoma drugačno dimenzijo, recimo Iglesias, je enkrat zelo slavno, oziroma precej odmevno rekel kasta, kasta, kot on temu reče, oziroma, ne vem, recimo, vladajoči razredi se ne bojijo levice, ampak se bojijo ljudstva. In tukaj mislim, da se eno zelo pomembno vprašanje tudi, recimo, sicer bo prerečeno, da danes levice ni, ampak mogoče mi preveč spontano na levico z nekim antikapitalističnim poskusom transcendiranja kapitalizma in načma, ki je mogoče se, je ta kritika upravičena, ki je Primož izražil, oziroma prej Dalibor, ampak kar se pa recimo dogaja zdaj v Španiji, pa se hkrati spet eno zelo zanimiv fenomen. Na nek način sta Chantal Mouffe in Ernesto Laclau postala dejansko teoretika nekega političnega gibanja, ki je do velike mere uspešen. Zdaj smo videli lokalne volitve v Španiji, videli smo pač vsaj neke projekcije evropske volitve. Kar je zelo zanimivo tukaj je, da seveda so Podemos po eni strani skozi to recimo radikalno, populistično, če je to sploh zadovoljiva ocena, zelo skušal biti inkluzivni, zelo neko horizontalno organizacijo s tako imenovanimi krogi, ki so po eni strani ali geografsko ali interesno ali drugače organizirani. To je res množična organizacija. Ne mi nekdo popravil, ampak mislim, da ima sta samo še PSOE in Ljudska stranka več članov dejansko, ker so skoraj, mislim, 900 ali 1000 članov v nekaj mesecih pridobili. Ampak na drugi strani pa skozi recimo predvsem interno debato v Podemosu, se je pa pokazal, da je mogoče to, kar je nekako tudi Dalibor prej izpostavil, dejansko nek zelo zaprt ozak krog, recimo neka oligarhija, več ali manj to množičnost izkorišča samo zato, da pridobiva legitimnost za odločitve, ki so sprejete v osnem krogu. Tukaj je bilo recimo vprašanje sploh notranje organizacije Podemosa in potem je Pablo Iglesias postal generalni sekretar, ki ima pač nekak stalinovske pristojnosti praktično. Mislim, zelo, zelo velike pristojnosti in zelo klasično, mislim, ne samo klasično, ampak nekaj, kar je bilo recimo že s temi postmodernističnimi poskusi organiziranja z evrokomunizmom in tako naprej, že preseženo. In tukaj pač podemo se na nek način, nek primer, ki se mi zdi, da je zelo zanimljiv, tukaj so same ene istočnice glede tega. Je pa pač to ravno vprašanje, mislim, a je to zares ne leva, ampak recimo temu antikapitalistična strategija, mislim, vse njihove ambicije so mnogo manjše, to tudi sami jasno potrdijo, ampak po drugi strani pa vidimo, da je to nek projekt, ki je vseeno uspel in še vedno uspeva s tem, da skuša pač oziroma uspešno mobilizira dejansko dele delovnih ljudi in jih mobilizira in gre pač za neko avtentično, to je zdaj vprašanje, ampak gre za nek poskus samoorganiziranja delovskega razreda, čeprav zelo vidimo neke kontradikcije v samem tem projektu. Je pa mislim, da to neko vprašanje, ki je zelo ključno vsem za nas danes, ker se pač ker je bilo predvsem rečeno, da bi se na nek način izumljal na novo. Ampak mislim, da je zdaj do določene mere, če smem biti kritičen, zadnje mesece so pokazali, da pač strategija
da podemo še prav misli, recimo temu, socialistično in poskušam misliti donkaj, ker kapitalizem pa ta strategija ni zares socialistična sej, kakor mislim, da Lebovic zelo dobro rečeno, ne sme socialistična stranka substituirati, zamenjevati dejansko nekih množičnih gibanj in njihovih akcij, ampak jih mora omogočati, če pa spodbujati. In se mi zdi, da tukaj recimo zgled, ki je boljši, je zgled Sirize, čeprav se lahko zdaj mislimo karkoli v tem, kaj se v pogajanjih in v potem, ko so uspeli osvojiti parlamentarno oblast in mislim, neko koalicijo, kaj se vse zgodilo, ampak čisto njihov pristop se mi zdi, da upošteva ravno to in da to poskuša delati. Torej, da daje neko avtonomijo družbenim gibanjem, da jim spodbuja, da jim omogoča platformo in recimo ena od njihovih tako imenovanih red lines, rdečih črt, preko katerih ne bodo šli v dogovarjanju z ECOFIN-om oziroma pri finančnih ministri Evropske unije, da bodo zagotovo ponovno upeljali kolektivno pogajanje, ker recimo je bilo s tem memorandumom dejansko so sindikalno organiziranje oziroma sindikalno pogajanje popolnoma onemogočeno oziroma zakonsko prepovedano. In tukaj pač oni zelo jasno skušajo na nek način dati prostor recimo temu samoorganiziranju ljudi od spodaj, kar se mi zdi, da je vse en pač ključ nekega uspeha za socialistični projekt. Hkrati je tudi njihova doktrina bila takšna, da se nisi mogel pridružiti v organizaciji, če nisi imel izkušen v teh gibanjih, v teh nekih bojih in je bilo vedno tako, da je bila recimo neka vajalna doba 6-10 mesecev, ko si se moral pridružiti eni od teh iniciativ, ki so imeli zelo tesno razmerje s Sirizo, ampak hkrati so lepo avtonomne v svojem delovanju. In mislim, da je to na nek način nek možen odgovor na to, kako s kakšno strategijo pač dejansko razmišljati oziroma gledati onkraj kapitalizma. Na kraj, ko smo se strinjam z Primoško, kaj je rekel Penin, da se pravim predvsem o tem, da tam podemo, na tom so rekli, Juan Carlos Monedero, en od teh biologi, teoretik, podemos, rekao sam niče, meni ne zanima komu si preglasovao i komu si desno, levo, ali če misliš da lahko sodeluješ, da tvorimo neko drugo plataformo, pa te ne vprašam, od kje prihajaš. Druga sadeva, podemos, je stavljena z tisoče skupine rasne, kada ljudje. In rasni, socijalni gibanji. Tako da neka centralna sadeva in vse ostalo, jaz presej sledim to in mislim, da ni tako in presej dobro strukturirano, ker je en problem. Nič me ne pomaga, če teoristi, delam teorijo in zelo lepo razlagam, kakšne bo prihodnost in vsega tega, če ne bo ne zmagal na volitvi. Razno, če se počne boriti ali biti z orožje in vse to oblast, kar ni mogoče danes, ampak če hočeš na demokratičen način in dobiti volitve, pa moraš malo drugače gledati, drugače ne bo, ne boš prišel, ni jasno. Ampak jasno je tudi, da tisto, ki so obljubljeni, morajo ga držati. In sredi tega on podpravijo samo ero, morajo imeti eno novo, imeti vsemi temi skupinami in drugo novo na oblasti. Oni vejo točno, kaj jih čaka. V Evrope, v sama desnica, v banč. To, ki se dogaja zdaj, da je Barcelona. Barcelona je Podemos, druga skupina, ampak je Podemos. In takoj so začeli, ne, banke so proti, Evropske unije so proti tega, proti drugo. Oni so takoj začeli ukrepati, nova županja Barcelona je začela takoj ukrepati proti delojasije, proti, kaj se razne, teh socialnih moment, ki treba zdaj reševati čim prej. So začeli takoj grositi, kaj smo in tovarjali, vse to našli. Gremo naprej, ker ima ljudi. In ljudi so v basah, kjer diskutirajo in pomagajo za vse ostalo. In to je tisto, te dve nogi, ki morajo se držati. Drugače lahko debatiramo karkoli. Na oblasti ne bomo mislim. Ker aparat, cel aparat, ga drži desnica v Evropi. Zdravi, jaz se priznam, da se oglašam z nekim vodjem,
ker sodi med tiste, koliko kolega vle. Jaz sem na Cvetu, on na filozofski fakulteti, ki smo vsi prizadevali rešiti socializem in delali na tej platformi. Želimo več demokracije, ampak ne samo online, ampak še znova več socializma. Popravili smo izraz izravnava med enakostjo in svobodo. So pa bila to leta, ko smo recimo zvezdni študenti v Jugoslaviji, od ljudi, ki so bili v politiki, slišali, kaj pritisk je Zahod počel 70. leta, ko je ameriški zunanji minister Schulz prihajal v Maršalo, bil tuli, odrečite se socializmu, samo pravo, politiki neoveščenosti, ker mi ne bomo dovolili, da nam socializem se skupa v naš kapitalistični sistem. Primer je umrl, je Ivan Sovrak, to tudi objavil, in vsak se to lahko prebere. Mi smo videli za ta izsiljevanja, vse kure so kodirali in priznam, da mi je nekaj časa stališče zahodne levice bilo simpatično, ker so nas svarili pred spolom neoliberalizma. Začela je Ne biti je pravic.
da prejme, recimo v parlamentu, zeleno luč družbena lastnina kot ena izmed enakovrednih oblik lastništva. Nekje je treba začeti. Veste, zdaj je tako, kulturna levica, zelo ste krat zavrjeka, vsi to zanimivo, so ker svi to je toliko, ampak to je samo všečno. Vi ste prva generacija zdaj, ko pažete postavite socijalno levico. Ora, te je treba garati. Končam s tem, na kar nas zakupna levica vrst, nesposobnost levice, da se samo organizira. Omogoča opravljanje in spol desnice. Tako da bi ta vsakokrat bila močnejša, če se levica ne more, ne zna organizirati. In ne zavedite, da bi stvari gledali, ker nas konec konca lahko vprašate, ne? Zakaj nam ni uspelo se suvanjem socializma postaviti? To je bilo tako organizirano, to je bilo tako navzoče. In, veste, tudi v lastnih vrstah morate vedeti, da je marsikaj možno, marsikaj možno. Ko spolnič pusti nekakšne socialistične solidarnosti, dela v bistvu tudi proti vam. Ampak te ti pade. To morate razumeti. Veste, ker če sem prav razumela vaše ščitave, ta zmožnost obstaja. To je zastavljeno. Za nekega določenega realizma, ki ga premorete. Premorete več, ampak, prosim, kaj je po vaš predpriprava terena za postopno poveljavanje socializma in jaz predstavljam to, da je to evolutivno, brez revolucije, ker ste revolucija vedno pomeni prvava sredstva. In potem, koliko je tisto, kar je cilj, dobro, če so to in še nekaj, veste, to, kako ste organizirali, kako ste delali, kako se te normalno ne dobro. In potem smo se na filozofski fakulteti zmenili eni bodo tam na peti, ne, jaz smo tukaj na lepo ulico. Vite, to je manj ne dobro, to je manj še kako, to je prihodnje, prosim, da se to ne dobro. In se upravičujem, ne, če se malo pripravljamo, pa se stari, da radi, ne že malo pripravljamo. Hvala. Lahko samo ena stvar, da govorim čisto za kratko. V Španiji je bilo en napis na steno, pravi, nisem vedel, da je nemogoče. Šel je in ga naredil. To je to. Jaz mislim, da je to v bistvu dobra sklepna misel. Tako da bi na tej točki sklenil. Mislim, da lahko debato nadaljujemo po bolj neformalnem vzdušju. Spremljite še naprej aktivnosti Inštituta za delovske študije, založbe Sofija. Mi vas bomo pa seveda pravočasno obvestili, kako kakšen podoben dogodek se je zgodil. Hvala vsem za udeležbo in sodelovanje. Srečno. A ste spravili odprla. Vidva sta bolj v parlamentarni hvala, ko še nečemo kratki odgovor. Glede, kaj je lastnina? To je medčloveški odnos. Kaj je definicija pri propede privatizacijske lastnine? Ne pravilo nasprotje med kapitalom in delom, zato zahteva manjstvo pravi. In če ne boste zahtevali, da
smem jaz kolega rešiti tukaj, jaz sem vrti govorim neboto, ne? Zato pa se dobro levica ima samo tok 6 glasov. In to ne bo šlo nikoli, če bi spala pri nekaj strani. Ne? Tako da to pozabite. Taka realna zdravlja, ali pa na sreče. A poskusimo nemogoče. Vprašanje bo, ko ste zahtirali, ne? Ste se pravili. Ja, mislim, lahko jaz. Najprej hvala za vaš komentar in celo vrsto vprašanj. Najprej na začetku ste omenili nekaj, kar pač bi red dodal, ker imamo samo prejšnjih odgovorov. Socializma ne bo, ni samo, če te trije koti, socialističnega trikotnika izpolnjeni, ampak ga tudi ne bo v eni državi ali pa recimo še neki manjši enoti. Tako je pač ta solidarnost, o kateri smo skozi govorili danes, ne se velati samo med recimo delavci v podjetjih, pa med podjetji, ampak tudi recimo dosto širše. Zdaj pa postavili ste, mislim, da vaše prvo srednje vprašanje, pač kakšna je naloga levice danes? Mislim, da danes sem se znašel v zelo nelagodni vlogi, ki mi popolnoma ne ustreza, obrambe nekega, rečemo temu, abstraktnega političnega modela, tega pač socializma, kakršnega naj bi zasledovali. Pri čemu se popolnoma strinjam z Lebovicem, ko pravi, da če ne veš, kakšen je cilj, potem to nobena pot ne bo peljala kja. Skratka, treba je vedeti, pa magari samo na ravni recimo nekega abstraktnega modela, v katero smer moramo iti, da bomo pač lahko obrali pravo pot. Zdaj pa, kakšna je ta pot oziroma kje jo začeti? Mislim, da naloga levice danes ni to, da gradi neke abstraktne teoretske modele, mislim, da pač recimo vse delovne verzije so dosti dobro narejene. Dost bi je recimo imeti takšne, mislim, dost bizarno pa je imeti recimo takšne razprave recimo v Grčiji danes ali pa tudi v Sloveniji danes, ko se spopadamo s popolnoma drugačnimi nalogami, ko se levica spopada s popolnoma drugačnimi nalogami. Mislim, da naloga levice danes je v Grčiji in tukaj to, da pač mobilizira družbo v smeri nekih progresivnih sprememb. Pričemer progresivna sprememba v tako zaostreni zgodovinski situaciji, kot je danes, pomenijo že recimo to, da se bori z ponovno izgradnjo socialne države ali pa zavrnitev socialnega dialoga, kot je recimo Boštjan prej omenil kot recimo neko rdečo črto, ki je Siriza v pogajanjih z trojko oziroma institucijami ne bo prestopila, ali pa recimo z nekimi drugimi, ali pa za, da se recimo levica bori danes za neke druge, neke reformistične ukrepe. Zdaj, kar se tiče pa recimo konkretnega prologa uvajanja družbene lastnine. Zdaj, kukor mislim, da sem že dosti jasen, pač družbeno lastnino pač jaz jemljam v dosti strogem pomenu, ampak gotovo pa mislim, da se lahko za danes borimo za nekaj, kar gre preko državne lastnine, kot jo danes poznamo. Skratka, da se borimo lahko danes tudi za to, da pač v obstoječih državnih podjetjih uvedemo recimo neke oblike delavskega soupravljanja in morda tudi samoupravljanja, pa ne samo na ravni teh podjetij, tudi recimo na ravni vseh družbenih podjetij, mislim v smislu nekega kolektiva, pa recimo potem nekih posameznih industrijskih verig. In to v Združeni levici že počnemo, recimo v našem parlamentarnem delovanju. Recimo naš konkretni predlog je bil to, da slovenski državni holding kot lastnik recimo državnih deležev v podjetji demokratiziramo, da na ravni njihovih najvišjih organov, torej nadzornih svetov, nadzornega sveta in potem tudi upravnega odbora, spravimo recimo predstavnike zaposlenih tja notar, pa seveda tudi to, da se potem na nižjih ravneh recimo izpelja neka demokratizacija. Skratka, v tej smeri absolutno že gremo. Zdaj, kaj točno bi pomenila recimo družbena lastnina kot neka samostojna pravna kategorija, to ne vem, ampak družbena lastnina, za kakršno sem saj jaz prizadevam in kakršno bom recimo tudi potem zapisano v programu, mogoče ne s tem imenom, ampak recimo saj smer je ta, za takšno družbeno lastnino si v Združeni levici in še posebej v Inicijativi za demokratični socializem že prizadevamo in tudi to podelujemo na ravni parlamentarnega delovanja. Mislim, da bomo na neformalnem vzdušju nadaljevali, ker smo pač res bili dolgi in izčrpni, tako da imate predložen. Podpiramo, ja. Če bi delali se šmajke, bi šli se sredili med njih, socializem ne bo pogorjen skozi parlamentu, vemo, in bi ponovno za rokom, da naroda parlamenta je, da mobiliziramo družbe.
sile, da se same začnejo boriti za socializem. Skratka, še enkrat hvala vsem za udeležbo, kot rečeno, je še priložno za nadaljevanje, bomo neformalnem vzdušju, ampak vsega lepega, enkrat konec tudi te problemize, tako da hvala.